Jaz se bojim predvsem to, da se je država preveč zadolžila, da ne nazadnje nas čakajo neki varčevalni ukrepi, ker kolikor poznamo Evropsko unijo, bo leta 2023 zahtevala, da se uveljavljajo mahtrski kriteriji, in ker to pomeni pa to, da bo spet potreben ZUJF 2, ne vem, zmanjšanje pokojnin ali pa neusklajevanje pokojnin, škrtarjenje pri javnem sektorju in tako naprej. Samo gospodarstvo bo delalo normalno naprej, ker brez gospodarstva ni ničesar, ne. Bomo pa nekje mogli ta gap, ki smo ga zdaj naredili, nadomestiti. Rečem, da ni prav, da se ljudem pomagalo, ampak slej ko prej bo prišel račun za vse to. Delavski razred smo vsi, ki delamo. Ne glede na to, kje delamo in kaj delamo. Dejstvo je, da klasičnega delavca, v industrijskega delavca skorda več ni. In da vsi, ki ustvarjamo neko dodano vrednost, smo delavski razred. In da pač delo je treba spoštovati in tisti, kot delavca in delo nas spoštuje, tudi ne ve, od česa živi.